spomnim se v času srednje šole, ko smo za šolo šli gledati film Terminator 2. Dejansko je bil soundtrack takrat od Guns N' Roses, You Could Be Mine, in tam je 5-sekundni začetek. To je to. 5 sekund je bilo odločilni. Marko Soršak, Soki. Bobnar skupine Elvis Jackson. Glasbenik dobrodelne slovenska punk rock skupina Elvis Jackson, rock skupino preteklega leta. Filip, imaš ti kakšno vprašanje? Imaš kaj takega, mogoče preden padema čist v bobne? Kaj je tvojega, da te kaj zanima? Takrat, ko sem gotovil, da 20 let že bobnam, sem rekel, nekaj bi naredil, pa dal mladim naprej in sem takrat ustvaril eno idejo, da sem posnel dokumentarni DVD z 20 izvajalci, s katerimi sem v 20 letih ustvarjal. In potem sem prišel na idejo, kaj pa če, ker sem že dosti delal z mladimi, na šolah, in me je skozi nekaj motilo, skozi me je nekaj manjkalo. Bolj vedno ko raziskuješ, boš našel, nekaj ti bo zmeraj, ali ti bo nekaj manjkalo, ali ti bo pa nekaj motilo. Zdaj, in takrat najdeš rešitev. Jaz sem recimo zdaj naenkrat iz neke navadne vaje dobil neko foro, se ne vem, če bi jo, čekaj, vse bi jo še vedel. To prišel do ideje, da bi ta DVD zamenjal za prostovoljne prispevke in 10 šolam prenesel inštrumente. In to se je zgodilo. Potem sem dobil od predsednika države tako lepo priznanje, jabolko navdiha, pozornost, bom rekel, in podporo ogromno ljudi k projektu. In je minilo 10 let, pa je bilo obdarenih 130 osnovnih šol. Moje mnenje je, da šola je ustanova, ki mora svojim otrokom nuditi najboljše. To je že 48. osnovna šola, 49. osnovna šola. Nahajamo se Radio Dravi, to je danes že 108. šola, ki si mi uspel prenesti nova glasbila. Poglej, tako začneš. Najprej včasih moraš tudi postaviti, recimo. Da uspeš take hitrosti igrati, da ni prehitra. Si gospod, ki je počitka, si šel kaj? Ne, kak počitek, kje? To je 3-4 ure spanja na dan. Pot te dobrodelnosti ni kratka, ni enostavna. Enostavno pa tudi ni zato, ker precej izčrpava. Saj sem bil tudi izgorel zaradi tega. Ampak je pa ena stvar. Ni mi bilo težko, ker ko enkrat zadeva teče in ko vidiš to veselje, to je, ko sem obiskal šole, to je bilo ful fajn. To je tak lepi trenutek, ko vidiš te srečne, vesele učence, ker oni ne vejo, da dobijo. To je bilo za njih presenečenje. Ne samo, da so nastali glasbeniki novi, da so se navdušili za glasbila, da so se kreirali novi bendi, ki še danes obstajajo. To je toliko enih bogatih stvari noter. Jebeš denar, dobesedno. Tukaj, ko recimo, če jaz gledam, če se sprehodim skozi moje življenje, fuck the money, res, ker je toliko je enih momentov, ki jih drugače ne bi doživel. Toliko enih ljudi spoznal, toliko enih nekih drugih ugodnosti in prioritet imaš v življenju. Pol se ti to vrne na drugačen način, kot pa tisto, da greš 1 na 1, veš, ko vsak reče, Jaz bi šel še enkrat isto pot, če bi se rodil.